Tare, se Srida, ojo, jaz moram tale piercing začim prej noter in likar sem pa prvo rtu panu. Hotla sem snemati cel te naznano, pa vam bom zdaj tukaj, ste videli videe in slike, kaj se je dogajalo dva dni oziroma od vikenda, od petka. Unlucky, ja ne, pač življenje nam postav neke prepreke, pa le, moramo najbolj funkcionirati v njih. Tako da ja, no, zdaj grem nazaj na fak, zdaj grem še, zdaj. Grem do... Do. Po kavico, pa grem pa hiter na faks, no. Tako da, nisem mi mogel pa vsega slikati, ker nisem mogla dati rostanca ven, tako da moram še ugotoviti, kako bom to zrihtala. Ampak, v redu, šibamo! Dobrodošli ponovno v mojem videu, tokrat v postelji z čajčkom. Obležala sem včeraj po službi, me je zvil, ne vejo še točno kaj je, aj spet vnetje sem čil, aj nekaj druzga, ker so zaznali tudi nekaj druzga in imam jutro ob 7 zjutraj že ultrazvok trebuha. Jaz verjamem, da ne bo nič hujšega, takih dnevih sem tako hvaležna za moj oče in babici, ki skrbita za me. Babica je tudi prišla z mano na urgenco, da nisem predolgo sama čakala. Vse tle lahko vidite. In pa zdravnici, no, ki si je vzela čas, to se iz mojih izkušenj več ne dogaja velikrat. In upam, da bomo končno zaključili temu, zakaj se meni to tako ponavlja in kaj sploh točno je vzrok. Imam pa tudi eno ful dobro novico v tem času. Sem pa dobila tudi sporočilo in dobila novo sodelovanje in to slovensko sodelovanje spet. Ta produkt sem je sama hotla že naročiti v bistvu ravno jutr in potem dobim to sporočilo in sem bila nerealno vesela in hvaležna, ker se mi zdi ta produkt res dober. Tako da, verjamem, da bo jutr dober dan, nov dan, nov teden, popolala vas bom čez čist realistično, kako je. Verjetno bom kakura brez glave jutr, ker nič ni tako, kot bi mogel biti, ampak pač prilagajam urnik na stvari, ki jih imam in to je to. Saj ne, da spim že cele dneve, ampak še kar sem utrujena. Gremo zdaj tale antibiotik, pa počivati se vidimo jutro. Čau. Ura je 6 in jaz sem povozen traktor. Zdaj bom dala tole dol in šibam na metelko. Pjorčika pa mora van. Pa ne rab krožnika, Pjorči. A ja, bi so hitel dol, pa bo babi znolela. Se bo na vlogu šele videla. Tako da zdaj lahko vidite moj fresh skin care rutin. Je tole boljša, tole staneska, kaj bolo bi je. Wow. Itak, da je to. Kaj? Wow. Tuni namaz, pa tole sem najedla kefir, v bistvu z proteini. Bom probala, da mi malo imunski sistem dvigne. Takole pa mi te počivava. Deadly dead. A je še kdo tukaj, ki je, ki je bolan? To je juhce, tele skledelčki je moja najljubša. Jaz mislim, da temu vlogu bi lahko kar dala preživi vik teden v zdravstvenem domu z manjco. Noro. Vih, kar sem kri dala, urina ne moram dati. Moram počakati, da se moja teta iz Avstralije sprazni iz mene. In jutar grem spet sem, ker imam slikanje zob. Ne vejo, kaj je. Jaz upam, da kri kaj pokaže iskreno, da ne bom rabila iti na gastro. Če bom pa pač mogla iti na gastro, bom pa šla. Ampak koliko je to meni zanimivo, ne, v Španiji nič od nič. Vsem tem času prijem nazaj v Slovenijo, bom vse možen spet. Kaj se mi je mizolček naredil? Prišla sem to bol, kap je večji od moje face. Zdaj grem pa počivati pa na kom delati so šolo, da ne bom preveč skipala. Saks, prisježam, meni je to tako kazen, ko
ko me da nekdo počivati. Eni ljudje bi ubijali za to, jaz pa sem sam tako, sam da je zdravje, sam da je zdravje, prisvježem. Pobrali so mi vse ven, ker imam slikane zobe. Pjer se učim nazaj. Alah, pogledajte moje izbiro malce, no comment. Balance, guys, balance. Meanwhile, na faksu. Ti bo isto, grd? Tako, posegi. Dobro jutro, ta vlog bo cel mes, ampak se verjamem, da ga boste handlali. Danes je že četrtek in zdaj grem jaz delat do dveh. Pa grem domov, pa imamo pa reset stari, to, kar bi mogli biti živo ponedeljek, moramo se spucati in to, ker bo moja glava drugače eksplodirala, ker ne maram, da imam tako mesi. Ja, da bi si mislil jaz, tako, ker ne maram pucati, ne maram imeti sranje, da bi si mislil. When I'm not sleeping, you're all I needed, when my heart stops beating. Skratka, to je moja malca. Protein intakes. Ne vem, kaj bom jedla od tega, ampak vedno si rajšo, da imam več, kot premalo. Ker ne smemo biti lačni na šihtu. Znači, zdaj grem, da ne bo moja šifica huda, ko bo gledala ta vlog. Imam pa v tem vlogu tudi en announcement in sicer postala sem ambasadorka za NC Cosmetics. To je slovenska kozmetika, ki ima prve lipo oile v Sloveniji. Bravo, Anja, še enkrat, ful sem vesela, da sem lahko del tega. In iskreno, to je tako dober produkt, da brez veze. Da ti tako dober produkt trata kot tvoj prvi produkt, pa itak jih bo še ful. Svaka čast in tudi tele embalaže, to je vse tako preč cute, pač. Joj, ta čer je moj favorit. Look at this. Si, nimam nič make-up, sem tole pa. Narejena je tega. Naj vam predstavim mojo realnost, ko jaz bolim tole. Je prva soba za pospravo, drugo boš, da ne vidite lep dan. Manjkajo sicer rožice. Hvala, prijatelj moj bo posesal. Ampak ja, bomo zrihtali malo. Še drugo sobo bo zrihtu. Nimamo več enega monitorja, ker je šel bye-bye, zato ker se v bistvu prenavila, to sem dobila za payday, so nice, ker se, čakajte sekundo. Moj gaming room se prenavila počas v pisarno gaming room, nekaj tazga, tako da bo čist drgač, kakor sem imela zdaj, trgatelj si zamislila, ampak počas, to in milijon. En strošek in ideje in ne gre vse in stan se veter, kar je po moje čist normalno. Zdaj gdje pa končno je slačno, sem in sem ful drugačno. Zdaj sem nehala srima in zdaj gre trenirati. Ready, steady, go. Dežak pada, dežak pada na glavo, na glavo. A ne sliš te dežja, a ne sliš te dežja. Ups, pa je že zmanjkal. High protein, večer imam, ker sem imela hit trening, veliko kardija, tako da ne rabimo preveč uhaja, rabimo pa še vse gainse, ne? Tako da, ekstra. Pa grem pa montirati tale vlog. Živjo, minion. Evo pa, da še v meru zaključujem vlog. Ja, taki je moj vlog, ki mi nič ne gre po planu. Moj content je bil v bistvu res čist drug, ki sem ga planirala, ampak pač life je nepredvidljiv and that's fine. Danes je petek, zdaj grem na faks, pa grem v službo, tako da se mi ne zdi smiselno, da spet vlogam isto kot včeraj, samo da ne bom imela danes treninga. In to je v bistvu to, no, ful hvala, če ste si ogledali video, ful hvala, ko me podpirate na kakršen koli način. To je moj school look. In to je v bistvu to. Se vidimo v naslednjem videu. Bye!